Treba je vedeti, enkrat je eden, drugič je drug na vladi, na oblasti in to je povsem normalno demokratično. Jaz ne vem, zakaj se v pozitivni Sloveniji smejete, a vi pričakujete, da bi še nadaljnjih 20 let vodili to državo, se to bi bilo slabo. Jaz pravim 4 leta, 8 let, to je najbolj tako primerno, ker je pa več, se pa samo korupcija razvija in tako dalje. Vse smo videli, kaj se je zgodilo z eno stranko. Nekateri ste bili celo člani te stranke, tako da zelo dobro poznate tvojo zgodbo. Ne, meni to potikajo.